Takole, dragi moji, lepo pozdravljeni, že smo nazaj in v studiu, kot sem že prej napovedala, imamo čudovito gostjo Marjanco Šajher. Marjanco, pozdravljena. Živjo, hvala za povabilo, hvala, lep pozdrav tudi vsem gledalcem. Kako si, Marjanca, kaj v teh poletnih dneh? Delavno, nič poletno, kar delam, izdala sem svojo peto knjigo, tako da samo da se dogaja, samo da je akcija. Tako. Torej, naj povemo, Marjanca je tukaj s posebnim razlogom, namreč Marjanca je pisateljica in tudi novinarka in je izdala svojo že katero knjigo po vrsti? Peto. Knjiga ima naslov Obsedenci. Marjanca, mene pa zanima, odkje inspiracija za pisanje teh knjig? Oziroma, za pisanje tele pravzaprav, ja. No, ta knjiga je tako kot moje dva prejšnja romana, erotični roman. In sicer, ker se je Kešpička in Kešpička 2 tako dobro prijela, sem se odločila, da bom kar nadaljevala s tem stilom pisanja. Zaenkrat se je odlično odneslo, tako da sem rekla, nač bom napisala erotični roman, rabila pa sem pretiravati v nečem, drugem. Pri Kešpički sem seveda pretiravala v življenjskem stilu teh žensk, ampak vedno je treba še nekaj boljšega in še bolj provokativnega napisati. In potem sem se odločila, nič bojo kar obsedenci. Mogoče sem imela še v mislih kakšna ideja, kot naprimer posesivci, ki je podobnega, ampak sem se odločila, da v bistvu obsedenci se dosti boljše sliši. No, super, super. Marjanca, o čem se pa konkretno razlikuje ta knjiga, recimo, od prejšnjih tvojih? Konkretno, mogoče samo v tem, da je več čustev, drugače je pa isto to žmohtno branje, tako sočno, poletno, za na plažo. Notri je veliko teh raznih intrig, spletk, potem tudi ljubezenskih prizorov, tudi erotičnih, seksualnih, vsega tistega, kar bralec hoče, zahteva in potrebuje med poležavanjem na plaži. Torej si z namenom izdala tole knjigo ravno v poletnem času. Seveda, to je lahko poletno branje. Ne bom rekla, da to je neka visoka literatura, ker se verjetno take knjige nobeden ne bi spravil brati. Tako da to je res zabavno, nasmejali se boste potem tako res poletno, polno nekih zapletov. To, kar jaz rada tudi berem poleti. Marjanca, mene pa zanima še ena stvar in verjetno tudi naše gledalce. Ti si novinarka in poznaš veliko znanih slovenskih obrazov. Bi se morda kateri izmed njih lahko našel v teh obsedencih? Ne vem. Mislim, zagotovo sem imala tudi iz tega dela življenja kakšne zgodbe oziroma resnične dogodke, ki pa sem jih potem res obdelala do skoraj neprepoznavnosti. Lahko pa se s to knjigo marsikdo poistoveti, torej lahko se, ne vem, tudi ti v njej prepoznaš. No, bom prebrala, pa bom videla, ne? Torej, Marjanca, zanima me tudi, kdo je ciljna publika tele knjige? Ciljna publika so dejansko vsi, ki so starejši od 18 let. Pač priznam, to ni neko šolsko branje oziroma ni namenjeno mladini, preveč mladim. Je pa namenjeno mladim po srcu, saj ste glavni junakinji punci stari okoli 25 let, ki norite za moškimi, ki so malo starejši, torej tam 40+, in skupaj se imajo prav zabavno. Tako in drugače. Mislim, da ne bo samo izpadlo, kot da je seksualno, tudi glede raznih spletk, potem tudi glede prepirov, glede besedišča, knjiga čisto opisuje realni svet v današnji dobi. Torej je odprta, kar se tega tiče. Kateri žanr je pa, če lahko tako rečem, tebi najbližji, recimo, ko ti bereš knjigo? Meni je tisto, kar me zagrabi, tisto preberem. Zdaj, trenutno seveda poletno branje, kaj lahkega, poletnega, lahkotnega, tudi da v vsem tem napornem urniku sprostim svoje misli in da, ne vem, odplavam nekaj daleč, tako da mi ni trenutno, da bi brala neke težke filozofske knjige. Seveda berem tudi zgodovinske, tudi ljubezenske romane, tudi kakšne težke diskusije. Vse se najde, samo trenutno sem pa res bolj na tako lahkotna, najbrž zaradi tega, ker je poletje, morje v zraku. No in jaz verjamem, da bodo tudi naši gledalci uživali ob
tele čudoviti knjigi. Imam pa še eno vprašanje. In sicer mi je prišlo na uho, da si odprla prav svojo založbo, pri kateri si izdala tudi tole knjigo. Ja, res je. Ja. Jaz sem sicer do sedaj vse štiri knjige izdala pri založbi Učila. S to založbo sodelujem še naprej aktivno, kajti so moj distributer knjig. Njihove knjige so res povsod in zato sem se odločila, da so edino oni primerni. Sem se pa tudi odločila, no, da bi enkrat poskusila svoje založbe izdati in sem odprla Alpe Media d.o. Ne bom pa izdala samo svojih knjig, ker drugače bi se odločila za samo založbo. Ampak sem prav odprla pač podjetje, ki bo izdalo tudi knjige od drugih avtorjev, tako da pričakujte v kratkem še kakšno knjigo. Super, pa se je kdo izmed znanih slovenskih avtorjev, bi lahko rekli, že javil? Med drugim lahko ponosno napovem, da bo v kratkem izšla tudi knjiga Zmaga Jelinčiča Plemenitega o meji s Hrvaško, oziroma naslov bo Ali je Hrvaška država legalna. Tako da mislim, da bo to zelo zanimivo, pestro in provokativno branje, čeprav malo drugačno, bolj resno smislu, kot so te obsedenci, ki so res za na plažo in uživate. Tako, tudi za na Hrvaško plažo. Tudi za na Hrvaško in še kam dlej. Marjanca, kaj pa tale ime založbe, ne? Alpe Media, si rekla. Ima to kakšen poseben pomen? Kako to, da si se odločila za takšno ime? Tako kot imate vi Golico, ne, nekaj slovenskega sem tudi jaz hotela, da je nekaj slovenskega, da se sliši slovensko. Konc koncev pa se sliši tudi mednarodno. Ne, se vemo, Alpe so vse do Francije, Švice, Avstrija, Italija. Tako da lahko se bom širila, če bom imela interes in seveda podporo, takšno in drugačno. Drugače pa predvsem na ciljem na slovensko publiko. No, super. To je pa zelo lepo slišati, ne? Tako. Tudi za naše gledalce, ne? Ja. Marjanca, ti si napisala tudi, lahko povemo, ne, biografijo Latoje in pa Damjana lahko Murka. Lahko poveste, se ne sramujem. Lahko povemo. Si kdaj pa mogoče razmišljala o avtobiografiji? Ejoj, to ne ostane samo zame, kar sem jaz doživela zaenkrat, če ne. Mogoče, ko bom bila enkrat res stara in če bom bila res uspešna in če bom res zanimiva in ne vem, če bom res bogata, res je teh veliko čejev, ne? Ampak enostavno je treba zadostiti vsem tem kriterijem, ki poskrbijo, da se biografija oziroma avtobiografija dobro prodaja. No, imam pa še eno vprašanje in sicer, prele, ko sem malce odprla knjigo, sem videla, da ima natanko 333 strani. Na ključje. Ni namenoma. Torej, dragi moji, zabavali se boste ob teli čudoviti knjigi oziroma lahko reče v erotičnem romanu, ne, z naslovom Obsedenci. Seveda pa bova z Marjanco nekoliko kasneje nekomu izmed vas tole knjigo tudi podelili, tako da, dragi moji, bodite pridni in le pokličite na naš telefon. Marjanca pa je za vas že pripravila eno nagradno vprašanje, boš povedala. Evo, če ga povem, ne bo nobeden klical. Glavno, pokličite in če si upajte, črkujte moj priimek. No, tako, in tisti, ki bo črkoval, ki bo dovolj pogumen, da bo da črkoval... Da pove saj prve tri črke. Tako, bo za nagrado dobil tole čudovito poletno branje. Marjanca, zdaj pa bomo še preden podeliva knjigo, šli malce glasbi in bomo zavrteli kar Marjanco, ne, od Brandija, našega čudovitega Brandija, ki ga nažalost ni več med nami. No, si pa ti tudi povedala eno zanimivo zgodbo v tejle Marjanci, bi jo zaupala našim gledalcem. Ja, mislim, res dober. Jaz sem takrat delala na Radio Zeleni val, ko sem jaz njega poklicala, in je on ravno ustvaril besedilo za Marjanca in je rekel, joj, rabo meno ime. Pa tako malo premišljuje, pa tako, se Marjanca gre tudi notri. Tako da v bistvu je potem ratala Marjanca, ne pa ne vem, Anica ali pa Jožica. No, super, torej po tvojem imenu se tudi tale skladbica imenuje. Res na ključje. Tako, dragi moji, pa poslušajmo Marjanco, mi pa se vrnemo nazaj že čez nekaj trenutkov z našo Marjanco. Ja, čudoviti Brandi je bil tole in njegova Marjanca, no tudi z nami v studiju pa še vedno Marjanca,
Šajher, pisateljica in novinarka, ki je ravno kar izdala čudovito knjigo z naslovom Obsedenci, torej čudovito poletno branje. In seveda midve z Marjanco smo obljubili, da bova nekomu izmed vas tole knjigo tudi podelili, če bo naredil kaj, Marjanca? Črkoval moj priimek, tako da upam, da si kdo upa. No, pa poglejmo, režija, že imamo kakšen telefonski klic? Imamo. No, halo, halo. Dobar dan. Dobar dan, moški glas slišim. Kdo je z nami? Žiga. Žiga. Žiga iz Zaloga. Lep pozdrav, Žiga v Zalog. Kako kaj v Zalogu, Žiga? Sončno. Sončno, lepo. Kako boste preživeli dopust? Dopust, jaz sem še študent, tako da bom malo delovno zadnje čase. Bolj delovno. Ampak ne, če boste lepo črkovali Marjančin priimek, pa dobite tudi knjigo, se boste pa tudi za to vzeli čas, kaj ne da? Tudi. Tudi. No, pa dajmo, Žiga. A začnemo? Lahko. No, pa dajmo, na 3-4 zdaj. Se pravi, ta priimek mora zdaj prebrati, ali kako to? Zdaj mora ga na pamet vedeti. Črkujte. Črkovati. Ja, ne vem ga, kako se piše v to Marjanca. No, če vam povem, Žiga, da se Marjanca piše Šajher, boste šajher znali, ja, črkovati tale priimek. Aha. S, C, H, E, I, C, her. Ja, bravo, Žiga, čestitke! Evo, takole, knjiga je vaša, jaz vam želim prijetno poletno branje. Marjanca, bi še ti kaj dodala? Ja, uživajte v branju, pa... Hvala lepa. Pa ne brat sami. Absolutno, da ne. Bom tudi potem, ko jaz preberem, delil knjigo z nekom od mojih bližnjih, da... No, ko boste prebrali, boste vedeli, kaj sem mislila. No, v redu, Žiga, no, lepo se imejte in hvala lepa za vaš klic, ne? Knjigo pa dobite na dom. Hvala tudi vam. Hvala lepa, nasvidenje, lepo poletje. Takole, Marjanca, in ko sva ravno kar pri poletju, me zanima, boš ti šla mogoče kaj na dopust? Jaz sem že bila sicer slab teden na dopustu, sicer sem vmes vedno prihajala nazaj v Ljubljano iz Portoroža, da sem lahko dokončala knjigo in jo spravila na prodajne police. Mimo grede, če lahko omenim, v prodaji bo po mojemu četrtka, petka ta teden naprej. Seveda, obvezno, to je treba omeniti. Hvala, hvala. Drugače pa konec julija odhajam še za en teden v Piran, ampak najbrž bo isto tako skoki v Ljubljano. Torej, super, lepo. Zvesta slovenski obali, bi lahko rekli. Seveda, doma je najlepše. Portorož je pa sploh. Je pa sploh, ne. Lepše od kogarkoli. Tako, tako. Se strinja Marjanca. Bi imela mogoče za konec še kakšno sporočilo za naše gledalce? Ja, nič. Lepo se imejte, uživajte, privoščite si kopanje, branje, uživajte res na polno in seveda gledajte Golica TV. Super, Marjanca, najlepša hvala za obisk v studiju in seveda pričakujem, ne, da prideš še kdaj. Hvala za povabilo in seveda z veseljem, tukaj imate res super. Super. Takole, dragi moji, mi pa se vrnemo nazaj čez nekaj trenutkov, ko se bomo, na žalost, čisto zares poslovili.